To, da sem bil sprejet na audicijo, za njimi stojimo, mi pomeni zelo veliko, ker je res ena življenjska priložnost. Igrali bomo v simfoničnem orkestru RTV 31. maja v Linhartovi dvorani in to je res ena super izkušnja, ki se ne ponudi vsak dan. Tudi audicija, ki je bila v začetku leta, je bila zelo dobra izkušnja. Takih izkušenj nimam veliko, ker igranje za audicije za zaveso se pojavi samo na audicijah za orkestre, za službe. Za glasbo so me prepričali starši, oba starša, ker moj oče je tudi fagotist in moj profesor, mama flavtistka in tudi uči flavto na glasbeni šoli. Verjetno sta me ona dva prepričala, to se čisto ne spomnim, ampak spomnim se samo to, da sem začel igrati fagot. Moje želje so nekako biti orkestraš, ampak zraven vsega pa še igranje kakšne komorne zasedbe, mogoče tudi solo recitali, ampak tega, to je sreča, če dobiš. Večinoma pa je to, ja, komorna glasba in orkestrska glasba. Poleg ukvarjanja z glasbo se rad tudi družim s prijatelji in ustvarjam glasbo s prijatelji, ker sem tako najbolj sproščen in glasba prihaja najbolj iz srca, ko sem s prijatelji. Kot druge hobije se pa rad ukvarjam tudi s športom, košarka, tek, sprehodi v naravo. Vljudno vabljeni na zaključni koncert projekta Za njimi stojimo, ki bo 31. maja v Linhartovi dvorani Cankarjevega doma.